Tule pa se mi je v naslovnjaču že pridružil eden najmlajših dihtivih sedem. Poet in interpret Tom Weber je v razmeroma kratkem času s svojimi pesmimi brez dlake na jeziku in z nastopi na pesniških slemih vzbudil precej zanimanja. Prav pesmi, ki nam jih je poslal v začetku lanskega leta, so bile eden od motivov, ki nas je prepričal v izvedbo literarne akcije Dihtivo 2018. Tom, kaj ti daje večje veselje? Pisanje pesmi ali njihovo interpretiranje pred javnostjo? Najprej lep pozdrav vsem skupaj. To je v bistvu izjemno težko vprašanje. Pa nekako, še preden se začela ta neka moja pesniška pot, sem dosti igral, pel. Pa ne vem, mislim, oboje se mi zdi kot neko tako dopolnjevanje med sabo, tako da mislim, da težko pač odgovorim na to. Mislim, da gotovo je fajn brati svoje stvari. Mislim, če primeriš nekaj bran, ko bereš svojo poezijo nekoga drugega, se mi tako zdi, da je ta razlika, da lahko potem točno veš, kaj si pač mislil, pač, ko si pač to pisal, ne, pač to je ta nek zanimiv aspekt tega. V pesmi si odkril nek prav poseben psihoterapevtski učinek. Kakšen? Ja, mislim, v začetku sem pisal bolj iz te neke nuje, kot recimo zanimanje do poezije. Ja, mislim, zagotovo je pač takrat mi je poezija služila kot neko sredstvo, kot nek način izražanja in procesiranja nekih emocij, ki pač nisem našel nobenega drugega načina, kako bi se v bistvu loteval enih stvari, tako da pač takrat mi je pač to poezija omogočala. Tvoje pismi so izrazito osebno izpovedne in družbeno kritične. Na kaj najpogosteje opozarjaš? Mislim, jaz se lotevam ful različnih tem. Zdaj se mi zdi, da nisem več toliko družbeno kritičen, ker ne jemljem več toliko nekih motivov iz same družbe, ampak mislim, ko sem se loteval pač teh nekih bolj družbeno angažiranih tem, pa sem opozorjal na neke, kako naj rečem, neko neodobravanje družbe do LGBT oseb in drugim, ja, različne stvari. Med drugim se preizkušaš tudi na področjih igre, petja in plesa. Lani si, lahko bi rekla, na nek način skoraj da zaslovel v naših krogih s poetično monodramo. Lahko kaj več poveš? Kakšen je bil odziv? Torej, to je bila poetična monodrama Realizem je rezerviran za klavne, ki sem v bistvu pač imel sem, ne vem, gostoval sem pač po različnih slovenskih mestih za to monodramo. Ja, odziv je bil, kaj naj rečem, mešan. Mislim, dostikrat se mi recimo, mislim, neke vsebine v sami monodrami so dokaj eksplicitne in se mi pač dostikrat zgodilo, da so pač ljudje vmes pač krišli, ampak nisem zares to moral tudi zameriti, ker to je bil tudi en cilj je v bistvu te monodrame sprožiti pri ljudeh nekaj, da ne sledijo torej večini, ne. Letošnje leto pozate na nek način prelomno, saj pričakuješ skorajšnji izid svojega literarnega prvenca. To je kar velik dosežek pri teh letih. Mislim, pri teh let, no ne vem. Ja, marca izide moj pesniški prvenec Točka preloma pri literarni hiši Maribor, tako da to bo ena taka fajna stvar, katero sem zelo veselim. Bodo tam tudi pesmi, kakšna katera od pesmi, ki so objavljene v Dihtivih 7, ali bojo za čisto posebno nove, drugačne pesmi? Za čisto drugačne pesmi. In kaj nam boš predstavil nocoj? Torej, nocoj bom prebral nekaj pesmi iz pesniške zbirke Dihtivih 7, pa nekaj tudi svežih novih pesmi, ki jih imam potem v pesniški zbirki Točka preloma.
Torej, začel pa v bistvu z pesmijo Prvič. To se mi zdi pač taka, ne vem, z njo smo začeli pač to akcijo, da se mi zdi primerno, da začnem prav za to pesmijo. Prvič. Zopet Gavrič je pred tabom. Svilena bila koža, voljni širina sen, sveda otroški pogled. Kot ponavadi, nič novega. Tudi danes vzame prvič. Klinimo presenečenje nad vsem novim, kar me želiš naučiti. Se bi smehljal kot naivna gejša, le da bi jim prenehal lizati presredek. Ta teden si tukaj že četrtič. Verjetno tvoja bejba končno motivira, da si peder. Igranje neumnih skavtov, kateri še ne vedo, kje je situiran kurac, postaja že rahlo nadležno. A za 100 evrov sem z veseljem pretvarjal, da me skrbi, da ne opazuje Jezus. Amen. A se spomniš? A se še spomniš tistih dni, ko sva bosa vesala po travi? Ko sta bila najna mati in oče, mesec in sonce. Takrat si mi rekel, da sva večna, da me ne more nič ločiti. Gledal si me s tistim svojim pogledom in mi ljubeznilo šepljal v uho. Tvoja roka je prav takšne oblike, da v popolnosti zaobjajo mojo. Tvoje besede prav takšne, da godijo v moji duši. Ljubim te, si mi večkrat pravil. Verjel sem ti, čudil sem isto. A odšel si tja, čez strate in poljane okraje, odkoder se ne moreš vrniti. Še vedno te čutim, še vedno si tukaj, še vedno sta nami srci eno in najni glavi mislita isto. Prosim, počakaj me, ne bom dolgo. Rad bi te poljubil, tako nežno, da me ne bi čutil. Rad bi te prijel za roko, tako silno, da bi postala moja. Rad bi stal tvojo senco, kadar se moj nabira oblaki. Do tu si ga gost. Bil si moj prvi, čeprav tega nisi nikoli vedel. Moj Dorian Gray, v svileni srajci, s pavim parisom v žepu. Bil si mi tako podoben, črnolas, suhljate postave, humanist z izkrivljenim humorjem. Potem, ko si me pustil čakati pred gledališčem, nisva govorila kakšno leto. Preveval me električni tok, ko sva gledatodošolca na faksu. Na ekskurziji na Hvaru sva spala na istem pogredu. To je bilo najintimneje, dokler sva prišla. Prišel sem do zadoščenja. Idejni mehuček o tem, da bo enkrat skupaj, sem z odliko razpočil. Ne govorijo več istega jezika. Antropologija te je spremenila v aktivistično gejšo s hitlerskim ostašem. Nisi več Dorian Gray, postal si več slikar, mesto modela sem nosila jaz. Pomladna. Tudi te oči se bodo enkrat utopile v svojo žalosti in ti boš lahko zopet mirno sanjal življenja onkraj okvirja telesnosti. Nikoli mi nisi povedal, zakaj odhajaš vsako zimo in se vračaš s prvimi žarki junijskega neba. Majhen prostor sredi mesta, za mene in tebe, kjer so lahko zares midva. Majhen prostor, kamor se lahko skriješ, ko postane morje preveč razburkano, ko plavajo morski psi preblizu tvoje glave. Majhen prostor v obliki otoka ali gejzirja, prikupna dnevna soba z obilico peska. Tam bi bila midva, takšna kot pred leti. Na bele stene bi si slikala svoja mesta, svoje ulice in ceste. Izmišljevala bi si lastna pravila in zakone. Tam bi bila midva, čista, majhna in iskriva. Počila in čutila bi prav vse, kar bi želela. Popolnoma svobodna in neustrašna. Ta balonček bi nosila s seboj in vedno, kadar bo preglasno, pretežko ali preresno, ga bo potegnila na plan in spet bo tam skupaj. Danes sem spet zunaj, jaz in pekarna,
Vsak dan je lahko petek, če se izpoveš refoško. V zraku bom po svobodi, jutri bo konec sveta. Obdajam občutek prostranstva. Okurdo se vrtijo mamas in papas, California dreaming. Star sem zopet 17 in v meni se preboja svet. Pogrešam očeta, ki ga nikoli nisem imel. Fanta, ki me nikoli ni držal za roko. Konec pesmi. Še par novih. Ciklus v sreči. Sreča je... Ciklus v sreči prvič. Sreča je, ko prvo noč prespiš pri fantu, brez pižame, brez odeje, in je poletje, rdeče, voljno in najno. Drugič. Sreča s vas in tim, ob nedeljah na tvojem balkonu nad Ljubljanico, ko je sonce iste barve kot tvoje ustnice. Tretjič. Sreča smo mi, mali pizduri na avtoštopu do Dunaja ali v banji, ko si ližemo rane. V mesecu dni lahko prehodiš Camino de Santiago de Compostela, napišeš knjigo o tem, zasadiš nasad oljk, postaneš vinar, preplavaš Nil, prebeliš svojo notranjost, običeš prijatelje v Švici, Italiji, Angliji in Romuniji, preurediš stanovanje po Feng Shuiu, mesec dni ješ samozelno juho in piješ kambučo, kupiš si vaginalno jajce in poskušaš postati Gwyneth Paltrow. Položiš vse tipe v dihanju, moliš, veliko moliš, ali pa dihaš in pišeš. Nekega dne bom zrel, kot sočna preska, ki se ti razlije čez lice. Moja koža bo voljna kot oljka in misli urejene. Nekega dne bom zrel, nosil bom brke, lase bom imel počesane na prečo. Bral bom časopise o vseh preresnih problemih sveta, pil bom črno kavo in kadil rdeče Marlboro cigarete. Nekega dne bom zrel in bom imel otroke. Z možem jih bova poimenovala po kakšnem eksotičnem sadju. Prirejala bova piknike in vrtne zabave, kjer bomo na žaru pekli bučke in kozji sir. Nekega dne bom zrel, nebo bo jasno in življenje mirno. Pa še zadnjo. Irski fantje. Irski fantje seksajo veliko in grobo, imajo kosmate pazduhe in se prijemajo za kurce ves čas. Irski fantje ščijejo po zidovih in parkih, nabijajo na koš, uporabljajo Old Spice in jedo hamburgerje brez pribora. Irski fantje rešujejo svoje probleme sami, pred televizorjem, med navijanjem za najljubše nogometno moštvo in pitjem pločevin Guinnessa, ki jih potem prav po moštvu zmečkajo. Irski fantje ne jočejo, ampak so samo prehlajeni. Hvala.